Zdaj, kar se tiče legalnosti in to, kar je govoril gospod Čeli, vsi, ki so delali na pripravi manevrske strukture narodne zaščite, prej je bila izdana strani gospoda Bavčeve odločba, Tonetu Krkoviču, so imeli neke formalne funkcije v sistemu. Gospod Beznik je bil poveljnik na zaščitne enote. Gospod Kolenc je bil šef vojnih enot, Pema in gospod Krkovič je bil sekretar za ljudsko obrambo v Kočevju. Oni so na te formalne funkcije dobivali neke dodatne naloge, ki so jih pač izpeljali. Niso pa imeli pooblastil, da bi z strukturo, ki je nastajala, kakorkoli seveda operirali. Ta pooblastila so dobili šele potem, ko so bile izdane odločbe. Nihče od teh ni bil kar nekje iz tujine uvožen in je nekje delal brez kakšnega legalnega oziroma legitimnega pravila. Zakonodaja, ki jo nekateri tukaj dobro poznate, ki je takrat veljala, je omogočala zelo široke interpretacije in ustna navodila in tako dalje. V okviru tega se je pač delalo. Nič ni bilo nelegalnega. Razen, če kdo misli, da bi moral narodno zaščito tudi po letu 90 delati za zaščito narave političnega sistema. To pa narodna zaščita ni delo. Kar se tiče razoružitve te podaje orožja, jaz mislim, da po 20 letih ni treba več govoriti, uporabljati nekih terminov, ki ne odražajo bistva, šlo je pa za razoružitev. Je bilo zbrano že takrat, ko se je to dogajalo, oziroma takoj potem, pa leta 1991-1992, zelo natančno stanje, poročilo o stanju po celi Sloveniji, v vseh pokrajinah, v vseh občinah, v vseh enotah za zveze, v vseh upravnih organih za ljudsko obrambo. Tudi kar se tiče aktivnosti policije v ministrstvu za notranje zadeve, mislim, da obstaja popoln arhiv v ministrstvu za obrambo, mora to obstajati in to na dveh mestih, tam, kamor se je pošiljalo in od tam, kjer se je pošiljalo, ker so vsi vodili pač delovodnike. Mislim, da zgodovinarji ne bi smeli imeti kakšnih velikih problemov pri tem dostopu, niti arhiv Slovenije, po mojem mnenju. Natančna številka obstaja za vsako puško in pištolo in naboj, ki je bil v kakšni občini takrat ohranjen, ki ni bil oddan in tako dalje. Seveda je tudi veliko menih primerov. Veliko občin je oddalo samo del orožja, nekatere so imeli. Takrat je enoteno usposabljanje in je bilo orožje zunaj, pa so ga potem, ko je ta okaz prišel, zapeljali v vojačnice, v ta skladišča. Nekateri pa so ga takrat tudi vzeli. Niso lepo so črno-bele situacije. Tudi ne drži, da 30. razvojna skupina, teda zaščitna brigada, ne bi oddala orožje, oziroma da bi obdržala svoje orožje, to je neka fama, ki se širi. Ta brigada je imela velik del orožja, mislim, da 90% v vojašnici v polju, že itak za dva bataljona, za prištavne enote. Ohranilo samo neke orožje za en bataljon, oziroma za del enote enega bataljona, kar je bilo v Kočevski reki, vendar, glavno brez težkega orožja. Res pa je, da smo dobili po upadu Gotenico opremo in orožje, tako imenovanega zaščitnega obreda, kar za neka čudna formacija, ki je tudi obstajala takrat in za katero sploh nismo vedeli človek za nekaj sto. Kosovo orožje. Zdaj, prepira tem, da je manevrska struktura narodne zaščite nastala, je prezvezdje. To je prezvezdje. Ker datum boste pa določili, če ne bo to, če ni to 17. maj. Karkoli se bo zbralo, bo neka polemika in prepirati se datum, pa res nema smisla. V različnih krajih Slovenije so se te aktivnosti začele različno, ampak prvi zametki so bili takrat, ko je nastal odpor proti razorožitvi teritorijalne obrambe, ko se je tudi policija vključila v to zavarovanje, ko se je začelo nekaj delati na tem. Lahko bi rekli, mora tudi že 16. maja. To nekaj, ampak za en dan, dva, tri se prepira, to nima smisla. Gospod Bavčev ne mogo izdati odločbo o imenovanju načelnika narodne zaščite avgusta 90, če stvari ne bi pripravljeno. Še pripravljeno na stotin ur sestankov dela pripravljeno. Schem in tako dalje.
Zdaj, še na koncu, glede te 20-ih let in praznine, ki ste nekateri omenjali, kot vidim tudi težav, kateri zgodovina, da bi se poklicno ukvarjate z tem časom. Gospod Stušek je rekel, da se zgodovina zdaj ustvarja. Zgodovina se ne ustvarja zdaj. Zgodovina je bila takrat narejena. Zdaj se opisuje. Tisti, ki to delate, ki vam je to poklic, dejansko imate težave, če morate stvari delati samo na podlagi nekih parcialnih informacij, podatkov, prijeto je na pokrajino, tam se je začelo avgusto, ok, 2. septembra. Izjemne razlike so tudi tukaj, ni bila samo te vpogljene. Prej sem videl dvorani ljudi, ki so bili upravni organi za ljudsko obrambo, ki so v nekaterih občinah kompletno nosili težo organizacijo narodne zaščite. Tisti, ki ste tukaj za policijo oziroma takrat na mine, se to veste. Ponekod je bila kompletna struktura te obključena, ponekod se je iskalo ljudi, ki bi se jih lahko vključilo kot na Dolenjskem in tako dalje. Torej, tudi ta prepira o tem, ali je bila teritorijalna, samo tam pod nekim drugim imenom je brezvezno, ker ni bilo posote, ali je krivično do tisto, ki je na ta način ali spuščamo, ali prizvedenimo, če rečemo, da teo kot takšno ni bilo tam in ljudi. Torej, zaključujem tudi z moje strani, z apelom na vse, ki kakorkoli premorajo še kakšnokoli dokumentacijo iz teh časih. Gospod Bucar se govoril, če sem ga prav razumel, da je bil nekoč dan nek ukaz, da se to uniči. Pa recimo še kakšen tak ukaz. Mislim, da nikoli ne bi dan. Kakšen tak ukaz, da se ta dokumentacija kakorkoli uniči. Tudi ne vem se, kaj bi dodal takšen ukaz. Da se to zbere. Kakoli drugače v okviru obstoječih veteranskih organizacij, novo nastarjoče, ali da se to da arhivu Slovenije, ali da tisti, ki to imajo, pa ne želijo še da dobro se te stvari formalno dogodijo, objavite to na internetu, da se končno naredi nek zbornik iz tega časa, kjer bodo pač vse imena, kjer bodo vse aktivnosti in kjer ne bo prišlo do takšnih situacij, kot jih zdaj še vedno doživljamo. Kot je pravi, smo mi zdravo, smo varovali vožje, smo čuvali vožje do vojne. Nekje nas ni, nekje, nihče se nas ne spomni, zakaj mi niste dali kakšnega potrebila. Ne vem, nismo vedeli zato, ni se vedel, mar se vedel. Na državni nivoju se je vedelo do nekega nivoja, od tam naprej se je vedelo naprej in tako dalje. Nihče ni imel vseh informacij. Če bi se enkrat, če bi se tudi takrat celotna struktura manevrske strukture narodne zaščite zbrala, večino ljudi ne bi poznala.